Dobrodošli nazaj na nov video iz stripa Trading. Resnično cenimo, da ste množično gledali videoposnetke in pod njimi pustili lepe komentarje. Odslej nam lahko sledite tudi na Instagramu. Prek našega kanala na Instagramu občasno delimo brezplačne nakupne in prodajne pozicije, ki jih delimo tudi v okviru premijske naročnine. Na ta način lahko dobite vpogled v to, kaj lahko pričakujete. V današnjem videoposnetku prikazujemo popolno strategijo trgovanja Hajki Naši v kombinaciji z indikatorjem Supertrenda. Najprej zajamemo osnovne informacije o svečah Hajki Naši in indikatorju Supertrenda, nato pa nadaljujemo z naprednimi strategijami trgovanja, ki so razložene korak za korakom. Preden začnemo, vas želimo obvestiti, da je naša premijska naročnina zdaj v celoti uvedena. Z našo premijsko naročnino lahko sklepate popolnoma enake posle kot mi. Vsakič, ko odpremo pozicijo na trgu kriptovalut ali Forex, jo takoj delimo z vsemi našimi člani. Smo edina trgovalna skupina na svetu, ki deluje z garancijo za vračilo denarja brez dobička. To pomeni, da kadar naši posli niso dobri, dobite ves svoj denar nazaj. Potem, kar smo povedali, bomo zdaj hitro začeli z videoposnetkom. Pri tej strategiji uporabljamo dobro znane sveče Hajki Naši. To so sveče, ki jih lahko uporabite na analizni platformi Trading.uje. Sveče Hajki Naši so videti nekoliko drugače kot običajne cenovne sveče. Tukaj na zaslonu vidimo na obeh straneh enak vzpon. Vendar pa boste na levi strani sveč Hajki Naši videli, da sveče dlje časa ostanejo zelene in rdeče. To zagotavlja, da postane trend jasnejši. Najpomembnejša prednost teh vzorcev sveč je vpogled v trg, ki ga dobite. Hajki Naši filtrira tržni šum, zaradi česar je lažje videti smer trenda. Pri običajnih svečnikih se sveče pogosto spreminjajo iz zelene v rdečo in obratno, zaradi česar jih je težko prebrati. Hajki Naši pa ima običajno več sveč iste barve zaporedoma, zaradi česar je lažje opaziti gibanje cen in trende. Svečnik Hajki Naši pa ima tudi pomanjkljivost. Zgodi se namreč, da te sveče ne prikazujejo natančne cene odprtja in zaprtja v določenem obdobju. Vendar je to v škodo le trgovcem, ki trgujejo na daljši rok. Če izvajate strategijo dnevnega trgovanja, kot je ta, vas to ne bi smelo motiti. Poleg svečnika Hajki Naši uporabljamo še eden indikator. To je indikator Supertrenda. Indikator Supertrend je pravzaprav nekoliko podoben svečniku Hajki Naši, vendar takrat v obliki indikatorja. Z zelenim območjem lahko zlahka vidimo, da je cena v naraščajočem trendu. Poleg tega lahko z rdečim območjem zlahka vidimo, da se cena giblje v padajočem trendu. Če pogledamo ceno, lahko dejansko že vidimo, da ta kazalnik že sam po sebi kaže zelo dobre vstopne pozicije za nakup in prodajo. Vendar pa ne bomo vstopili samo takrat, ko bomo videli zeleno ali rdeče območje. Zelena in rdeča območja bomo kombinirali z indikatorjem Hajki Naši. Če na primer pogledamo to zeleno območje iz kazalnika Supertrenda, vemo, da se cena giblje v smeri navzgor. Torej se cena dviguje. Toda kot verjetno že veste, se cena nikoli ne giblje navzgor v ravni črti. Cena se vedno giblje v valovih. To lahko vidimo z rdečimi svečami Hajki Naši. Takoj ko se pojavijo rdeče sveče, bo cena rahlo padla. Takšen padec nam posledično daje priložnost, da kupimo ceno ceneje, da bi nato ustvarili dobiček, ko se ponovno dvigne. Kot lahko vidite, se v večini primerov cena ponovno dvigne takoj, ko rdeče sveče ponovno postanejo zelene. Ponavadi je to močan signal. Zgodi se, da sveča Hajki Naši postane zelena, medtem ko je tudi indikator Supertrenda še vedno zelen. Vendar pa obstajajo številna pravila, povezana s to strategijo. Ne odpremo nakupne pozicije kar tako, takoj ko se rdeča sveča ponovno obarva zeleno. Zdaj vam bom ta pravila razložil korak za korakom. Nato bom odprl tudi trgovino v živo,
tako da boste lahko natančno videli, kako osebno izvajam to strategijo. Pravilo prvi na levi strani zaslona lahko vidimo več majhnih rdečih sveč, po katerih bodo sveče ponovno postale zelene, cena pa se bo takoj spet dvignila. Vendar pa vse te rdeče sveče ne padajo zelo močno. Ni pravega vprašanja o padcu. Zato vedno čakamo na vsaj 4 rdeče sveče Hajki naši. To je tisto, kar vidimo na primer tukaj. Tukaj vidimo vsaj 4 rdeče sveče Hajki naši, ki prav tako jasno skupaj tvorijo padec. Nato se te rdeče sveče Hajki naši ponovno obarvajo zeleno, na kar se cena po padcu dvigne. To je zelo dober primer. Vidimo, da je ta padec veliko bolj jasen kot prejšnji majhni padci. Zato je pravilo številka 1, da počakamo na vsaj 4 rdeče sveče Hajki naši. Drugo pravilo je pravzaprav zelo preprosto. Takoj ko rdeče sveče ponovno postanejo zelene, mora biti prva zelena sveča jasna zelena sveča. Tukaj si lahko ogledate primere jasne zelene sveče. V tem primeru vidite manj jasno zeleno svečo. Večino časa bo prva zelena sveča jasna, ko se bodo prikazale vsaj 4 rdeče sveče. Včasih pa temu ni tako. Takrat si boste lahko ogledali svečo, kot je ta. V tem primeru lahko tudi vidite, da niso bile prikazane vsaj 4 rdeče sveče. Torej je šla cena potem spet še naprej navzdol. S to strategijo lahko trgujemo vsak dan, saj gre za strategijo skalpiranja. Pravzaprav lahko poleg nakupnih pozicij odpremo tudi prodajne pozicije. To so pozicije, ki omogočajo ustvarjanje dobička, ko trg pada. Tako so priložnosti na voljo vsak dan, tudi ko trg pada. Preprosto pogledamo barvo indikatorja supertrenda in se odločimo, ali bomo odprli nakupne ali prodajne pozicije. Tukaj vidimo rdeč indikator supertrenda. Zato bomo na tem območju poiskali prodajne pozicije. Prodajne pozicije dejansko delujejo na enak način, le da je obratno. Na rdečem območju zdaj najprej počakamo na vsaj 4 zelene sveče. Takoj ko se na ceni pojavijo 4 zelene sveče, v tem primeru počakamo na jasno rdečo svečo. Nato lahko odpremo prodajno pozicijo. Če si ogledamo prvi primer na levi strani zaslona, lahko zelo dobro uporabimo drugo pravilo. Tu so vsaj 4 zelene sveče, vendar prva rdeča sveča, ki se pojavi potem, ni dovolj jasna. Zato tu ne bomo odprli prodajne pozicije. Kot lahko vidite, se je cena tudi potem še naprej povečevala. Malo naprej so se ponovno pojavile vsaj 4 zelene sveče, po katerih se je vendarle pojavila jasno vidna rdeča sveča. Vidite lahko, da je ta sveča veliko bolj jasna kot druge sveče. Na tej točki torej odpremo prodajno pozicijo, po kateri boste videli, da se je trg precej znižal. To je torej zelo donosna pozicija. Če v tem trenutku še vedno gledate ta videoposnetek, vam svetujem, da končate tudi ta videoposnetek, saj bo od zdaj naprej postalo samo še resneje. Po tem videoposnetku boste lahko trgovali dobičkonosno in zaslužili vsaj $5000 na mesec. Kasneje vam bom pokazal, kako odpreti pozicijo v živo, vendar je najprej pomembno, da se naučite nekaj o upravljanju tveganj. Upravljanje tveganja je ena najpomembnejših stvari pri dnevnem trgovanju. Veliko ljudi na to pozablja in to je razlog, da nikoli ne bodo trgovali z dobičkom. Za resne trgovce med nami želim odgovoriti na vprašanje, ki se pogosto zastavlja pod videoposnetki. To je vprašanje, na kateri platformi je najbolje trgovati s kriptovalutami. Sam vedno trgujem na borzi Bybit. To počnem zato, ker je to jasna in profesionalna platforma za kriptovalute, na kateri lahko preprosto postavljate nakupne in prodajne pozicije. Poleg tega vedno uporabljam vzvode za hitrejše doseganje dobička. S pomočjo vzvodov lahko svoje pozicije povečate tudi do 1,00-krat hitreje. Vendar pa lahko tudi 1,00-krat hitreje izgubite. Zato to funkcijo uporabljajte le, če izvajate dobro strategijo. To postavitev s 4 cenami uporabljam tudi zato, da zlahka spremljam več kotacij. Zelo uporabno, če ste dnevni trgovec. Skratka,
Bybit je dobra in zanesljiva borza kriptovalut za trgovanje. Ali želite tudi vi trgovati na tej borzi? Potem imate trenutno srečo, saj Bybit podarja enkratni bonus za polog do 3000 ameriških dolarjev. Borzo Bybit lahko obiščete prek povezave v opisu. Hitro se vrnemo. Pogovorimo se o upravljanju tveganj. Upravljanje tveganj pravzaprav pomeni, da omejite svoje tveganje. Zdaj natančno veste, kako strategija deluje, vendar še ne veste, kam postaviti ciljno vrednost stop loss in ciljno vrednost take profit. Prav to vam bom pojasnil v tem poglavju. Najprej bom z vami od začetka pregledal še eno pozicijo. Tukaj vidimo zeleni indikator supertrenda. Torej bomo iskali nakupne pozicije takoj, ko bodo na ceni vsaj 4 rdeče sveče. Na levi strani zaslona vidimo 4 rdeče sveče hajki naši v vrsti. Nato vidimo, da se pojavi zelena sveča. Vendar, kot vemo iz vrstice 2, to ni jasna zelena sveča. Zato tu ne odpremo pozicije. Nato vidimo 3 rdeče sveče hajki naši, ki jim sledi zelena sveča. Tudi tu ne odpremo pozicije. To ste se naučili v pravilu 1, saj morajo biti vsaj 4 rdeče sveče hajki naši, če želite odpreti nakupno pozicijo. Nato tu vidimo vsaj 4 rdeče sveče hajki naši, ki jim sledi jasna zelena sveča hajki naši. Torej lahko tukaj odpremo nakupno pozicijo. Natanko na pravem mestu, saj se bo cena nato dvignila. V tem trenutku odpiram nakupno pozicijo. Upoštevajte, da to še ni pozicija v živo. Kasneje v videoposnetku bom naredil celotno pozicijo v živo. Ta primer je namenjen le razlagi, kako to deluje. Stop loss te nakupne pozicije postavim pod rdeče sveče hajki naši. Ciljno vrednost prevzema dobička nato postavim 2-krat višje. V tem orodju lahko vidite, da dobim razmerje med tveganjem in nagrado drugi. To pomeni, da je moj ciljni prevzem dobička 2-krat višji od mojega stop losse. Vedno želimo zaslužiti več, kot želimo izgubiti. Sliši se zelo preprosto, vendar 90% trgovcev tega ne počne. To je tudi razlog, zakaj trgujejo z izgubo in nikoli ne postanejo uspešni. Razmerje med tveganjem in donosom 2 torej pomeni, da pri ciljnem prevzemu dobička zaslužite 2-krat več, kot lahko izgubite pri stop izgubi. Recimo, da želite izgubiti $100 na pozicijo, pa boste dobili nazaj $200. To zagotavlja, da lahko naslednjič, če bi se to zgodilo, izgubite brezplačno pozicijo. Če zdaj izgubite naslednjo pozicijo, imate še vedno $100 dobička. Zdaj vam bom prikazal trgovalno sejo padajočega trga. Na levi strani zaslona vidimo našo prvo vstopno točko. Vidimo vsaj 4 zelene sveče, ki jim sledi jasna rdeča sveča. Torej točno na tej točki odpremo našo prvo prodajno pozicijo. Stop loss postavimo nad zelene sveče hajki naši, ciljni prevzemni dobiček pa dvignemo 2-krat višje. Kot lahko vidite, je to dobičkonosna pozicija. Nato ponovno vidimo vsaj 4 zelene sveče. Vendar mi prva rdeča sveča hajki naši ni preveč jasna. Zato tukaj ne odprem prodajne pozicije. To bi bila sicer dobičkonosna pozicija, vendar nikoli ne veš vnaprej. Vedno se moraš držati pravil, saj se pogosteje zgodi, da se trg po taki sveči ne spusti naprej. Tudi tukaj vidimo vsaj 4 zelene sveče, ki jim sledi jasna rdeča sveča. Zato odpremo pozicijo in postavimo stop loss nad zeleno svečo, ciljni prevzem dobička pa 2-krat višje. Spet vidimo vzpon, na koncu katerega je jasna rdeča sveča. Ponovno odpremo prodajno pozicijo. Postavimo stop loss nad zeleno svečo in dvignemo ciljni prevzemni dobiček 2-krat višje. Tukaj vidimo še en vstopni trenutek. Odpremo pozicijo. Nato spet prodajna pozicija, ki se zapre z dobičkom.
In za konec še ena dobičkonosna pozicija, ki sledi. Nato vidimo dva vzpona, po katerih žal rdeča sveča ni bila dovolj jasna, da bi odprli prodajno pozicijo. Toda malo pozneje vidimo še en vstopni trenutek. Tu odpremo pozicijo, ki pa se zapre z izgubo, saj se trend spremeni v naraščajočega. Takoj ko indikator supertrenda ponovno pokaže zeleno območje, začnemo ponovno odpirati nakupne pozicije. Prva se zgodi tukaj in se takoj zapre z dobičkom. Vidite, da je ta strategija izjemno dobra. Odprli smo 8 pozicij, od katerih se je le ena zaprla z izgubo. Za vse dobičkonosne pozicije, ki jih je bilo 7, smo uporabili razmerje med tveganjem in donosom drugi. To pomeni, da smo dobili 7 x drugi. To je skupaj 14. Od tega smo odšteli eno pozicijo z izgubo, tako da smo dobili razmerje med tveganjem in donosnostjo 13. Kot sem pravkar pojasnil, to pri razmerju med tveganjem in donosnostjo 13 zdaj pomeni, da lahko izgubite 1-2 zapored in ste še vedno dobičkonosni. Recimo, da želite izgubiti $100 na pozicijo na stop izgubo, potem bi z razmerjem donosa tveganja 13 zaslužili 1-3 po $100. To je $1300. Zdaj pa nadaljujemo s pozicijo za trgovanje v živo. V primeru, ki vam ga bom pokazal, želim dokazati, da je trgovanje s kriptovalutami mogoče že z nizkim začetnim zneskom. Na nov račun Bybit sem položil $400, s katerimi bom odprl pozicijo na podlagi strategije, ki sem jo razložil v tem videoposnetku. Pravkar sem na portalu TradingView analiziral pozicijo na kriptovaluti Gala. Vidimo rdeč indikator supertrenda, zato lahko odpremo le pozicije za prodajo. Nato vidimo 4 zelene sveče Heiki Naši, po katerih se je pojavila jasna rdeča sveča. Torej lahko zdaj odpremo prodajno pozicijo. Zaradi jasnosti uporabljam orodje na TradingView. Stop loss gre nad zelene sveče, ciljni prevzem dobička pa postavim 2 višje. Na desni strani orodja TradingView vidim natančne cene za stop loss in ciljni prevzem dobička. Čez trenutek jih bom izpolnil v sistemu Bybit. Stop loss je pri $0,2099 cena prevzemnega dobička pa pri $0,19727. Sedaj bom na drugem zaslonu prešel na Bybit. Morda se sprva sprašujete, zakaj te strategije ne analiziram na samem Bybitu. To je zato, ker je sveča Heiki Naši na voljo samo na zaslonu TradingView. Žal te sveče ne morete uporabiti na borzi. Vendar pa svoje pozicije odpiram na borzi Bybit. Če želite tudi vi trgovati na Bybitu, potem lahko ustvarite račun prek povezave v opisu. Na dnu lahko vidite, da imam na računu $399. S tem denarjem bom odprl prodajno pozicijo. Na levi strani zaslona lahko vidite, da se nahajam na strani za trgovanje v storitvi Gala. Na desni strani zaslona zdaj pritisnem gumb trg. To pomeni, da lahko tako odprem pozicijo po tržni ceni. Spodaj izpolnim, koliko odstotkov svojih $399 želim vložiti. Zdaj je nastavljeno na 100%. Želim vložiti vse. Spodaj označim, da želim odpreti prodajno pozicijo in tako izpolnim stop loss in take profit ceno. Tukaj zdaj izpolnim ceno stop loss in take profit, ki smo jo pravkar videli na zaslonu TradingView. Pod tem lahko takoj vidite možne izgube in dobičke. Če povečam, lahko vidite, da lahko izgubim le $17,82 od vloženih $399 in pridobim kar $54. Ta postopek vedno opravite čim hitreje, da se cene ne spremenijo. Nato pritisnem velik rdeč gumb za prodajo in tako odprem svojo prodajno pozicijo. Bybit me najprej vpraša, ali sem prepričan, nato pa pritisnem potrditev. Vidite, da je moja pozicija zdaj odprta. Svojo pozicijo lahko vedno spremljam v živo na dnu strani za trgovanje. Vidite lahko,
da sem že ustvaril dobiček v višini $10, saj je trg takoj nekoliko padal. Če boste nadaljevali z opazovanjem, boste videli, da se dobički in izgube spreminjajo vsakič, ko se trg spusti ali pade. Če se torej pozicija zapre z dobičkom, dobim $54. To je kar 1,3% donos na skupna sredstva v višini samo $399, ki ga lahko dosežete v nekaj minutah. Pozicijo zdaj pustim delovati in samodejno se bo zaprla z dobičkom ali izgubo. Ni vam treba več gledati na TradingView, ker je pozicija že postavljena na Bybit. Seveda pa lahko že začnete iskati novo pozicijo. Kot lahko vidite, je dandanes precej enostavno, da lahko z majhnim kapitalom dobičkonosno trgujete. To ni skrivnost. To je posledica vzvodov, ki jih uporabljamo na Bybitu. Vendar pa je to funkcija, ki jo morate uporabljati le, če izvajate dobičkonosno strategijo, kot je ta. Če torej ne želite takoj začeti z lastniškim kapitalom, potem lahko uporabite bonus za polog v višini $3000, ki ga Bybit enkrat podeli vsakemu novemu uporabniku. Ta bonus lahko izkoristite prek povezave v opisu. Če se vam ne ljubi sami analizirati kotacij, lahko uporabite tudi našo premijsko naročnino. Z našo premium naročnino bomo analizirali kotacije namesto vas, tako da vam tega ne bo treba početi. Zahvaljujem se vam za ogled tega videoposnetka in se veselim, da se vidimo naslednji teden.